Pozdravljeni. V Formuli 1 smo priča izjemno čudnemu trendu. Namreč, po eni strani vsi kritiziramo tako imenovane sprint dirke, po drugi strani so vsi nad njimi navdušeni. V mojem rednem prebiranju novic sveta Formule 1 je moja pozornost padla na članek, ki sem ga našel na spletni strani Race Fans. Nič kaj takega. Imamo tedensko rubriko, kjer nekako podajam svoje osebno mišljenje, svoj komentar takim in drugačnim novicam. Tokrat sem prišel do tematike, katera po mojem osebnem mnenju rabi malce bolj globlji pogled, malce daljši komentar in tokrat se bomo pogovarjali o tako imenovani kvalifikacijski dirki, ki je mnoge navdušila in mnoge tudi ne. Tema je pomembna, ker zna spremeniti tako dirke v bližnji kot tudi v daljni prihodnosti. In tu bomo videli kar nekaj nasprotujočih si mnenj. Kot vam je dobro znano, sem sam precej kritičen do tega, kar smo videli do sedaj. Tako na veliki nagradi Velike Britanije, kot na veliki nagradi Italije, kvalifikacijska dirka sama po sebi ni dala tiste dodane vrednosti, ki so jo mnogi napovedovali. Slišali smo skoraj histerične glasove, ki so hvalili ta nov format, čeprav vsaj moje oči tega napredka niso zaznale. In tudi mnogi udeleženci tega formata so bili konstruktivno kritični in malce skeptični. Zato smo slišali kar nekaj predlogov, kako ta format spremeniti, da bo pravi in da bo bolj uspešen. A kljub tem konstruktivnim kritikam smo lahko zasledili, da glavna in odgovorna oseba pri Formuli 1, Stefano Domenicali, je nad idejo navdušen. V naslednji sezoni 2022 naj bi imeli 7 teh novih kvalifikacijskih dirk vezanih na velike nagrade. Torej iz 3 bomo kar tako, verjetno še zmeraj poizkusno, šli na 7. A verjetno v novi obliki z novo formulo, ki pa vzbuja precej dvomu ter precej vprašanj. Mnogi kritiki so si bili enotni pri tem, da ta skrajšana tretjinska dirka nima nobene dodane vrednosti, kajti začenja se pravzaprav v tistem vrstnem redu, kot smo videli, petkove kvalifikacije, ki nadomeščajo tako imenovani drugi prosti trening. In ker je glavna dirka v nedeljo, nihče ne tvega in zato ne vidimo tiste obljubljene akcije, tistega obljubljenega dogaja. Zato smo lahko slišali mnoge, da ne bi bilo slabo nekako obrniti ta štartni razpored. Podobno kot imamo v Formuli 3 in Formuli 2. Poleg tega so mnogi predlagali, da naj bi bila ta kvalifikacijska dirka samostoječi dogodek. Iz kvalifikacijske dirke bi nastala sprint dirka, prav tako kot vidimo v Formuli 2 in Formuli 3. In čeprav se bo mnogim izmed nas ta ideja zdela dobra, bomo naleteli kar na hud odpor. In ta odpor prihaja iz vrha same FIE. Žantot je dejal, da v Formuli 1 bo glavni in edini dogodek nedeljska dirka. Torej, ukolikor bi imeli neko preddirko, neko sekundarno dirko, nekaj, kar bi se dogajalo v dogodek, ne bo vezano na nedeljsko dirko, bo FIA
proti. In to zna biti velika ovira pri spremembi formata. Namreč FIA je tista, ki potrjuje pravilnik in daje status svetovnega prvenstva. Vprašati se moramo, zakaj je sploh potrebno imeti kvalifikacijske dirke? A so kvalifikacije tako za nič? Je bil ta format na treh dirkah, eno bomo še videli tisto na veliki nagradi Brazilije, bistveno boljši od ostalih 19 kvalifikacij, ki so bile klasične? Mislim, da tudi ostale dirke so bile zanimive in marsikateri od nas praktično ni razumel, zakaj je vse to potrebno. A potrebno je. In to vidimo iz članka, ki sem ga citiral. Namreč, Formula 1 je podpisala izjemno dobro pogodbo s glavnim pokroviteljem te kvalifikacijske dirke. In govorimo o 100 milijonih dolarjev. 100 milijonov samo zato, da imamo ta poizkus. In to je za nekatere izjemno dober argument, da se stvar spelje. Ne glede na to, kaj si mi navdušenci želimo. Mi bomo tako ali drugače navdušeni, ker nam bodo drugi tako govorili. Vsaj tako deluje verjetno v glavah mnogih, ki so tam v Formuli 1 odgovorni za marketing. Seveda, kot običajno, gre za moj pogled in moje osebno mnenje. Ampak isti pokrovitelj je tudi na tisti lestvici voznikov, kjer se števajo prehitevanja v sezoni. Pogruntavščina, ki je prišla na svet nekje na sredini letošnje sezone, ki nam ne pove nič. Nič razen tega, da nam kaže ime pokrovitelja. Kdo bo sedaj boljši? Tisti, ki bo osvojil na koncu sezone več točk in postal svetovni prvak? Ali tisti, ki bo opravil več prehitevanj? Svet Formule 1 je specifičen. Vkolikor ima nekdo s podobom bolid, ter ima voznik za nič kvalifikacije, bo začel na repu. In ker bo začel na repu s bistveno boljšim bolidom, bo opravil veliko število prehitevanj, da bo prišel do tistega mesta, ki mu hočeš nočeš pripada po jakostni lestvici. In zato vidimo praktično, na primer, Sebastiana Vettela tam na vrhu. In to je nek trend, ki meni osebno ni všeč. Sprememba koncepta Formule 1. Mnogokrat sem dejal, da Formula 1 je panoga motošporta. Torej, je športna panoga in nima toliko veze s tistimi pravili zabave na televizijskih sprejemnikih. Vlekel bom usporednico, ki je malce zala se privlečena, ampak mnogi izmed vas ste verjetno videli akcijski film imenovan Day Trace, kjer so zaporniki tekmovali med seboj na neki fantazijski progi ter izjemno krvavo obračunavali med seboj. Gledalci doma so pa navdušeno gledali te gladiatorske igre. In tako kvalifikacijska dirka kot lestvica onega, ki je opravil največ prehitevanj, me mene oddaleč od strani spominjajo na tak format. Nimajo neke dodane vrednosti, le vzbujajo tiste čute, ki v mojem konceptu motošporta nimajo kaj iskati. Ne išče se hitrosti, ne išče se postavljanja novih mejnikov, išče se boj, iščejo se nesreče, išče se vse tisto, kar ne bi smelo biti v tem športu. A seveda, v svetu Formule 1 je tudi denar pomemben in kriza vezana na COVID-19 je verjetno prepričala mnoge odgovorne, da so sprejeli določene kompromise.
To še ne pomeni, da nekdo, ki ima denar, ki hoče nekako investirati v Formulo 1, lahko prisili odgovorne, da sprejmejo pravzaprav vsako bedarijo. Kaj se bo zgodilo v trenutku, ko bo neki fantomatski firmi zmanjkalo denarja? Ostala bo le neuspešna ideja, za katero niti ne bo denarja. A mislim, da tudi mnogi izmed vas imate svoje osebne poglede na to smer, v katero se je počasi začela obračati Formula 1. Nekaterim bo všeč, drugim pa ne. A zapomniti si moramo nekaj, da Formula 1 ima veliko bogatstvo. In to se ne izraža v denarju, v pokroviteljih, v ekipah. Bogatstvo Formule 1 smo mi, navdušenci. In več kot nas je, bolje je za šport. Ampak kolikor se ta šport spremeni v nekaj, kar nam ne bo več všeč, no ja, bo Formula 1 izgubila tisto svoje največje bogatstvo. A do takrat upam, da bo minilo še kar nekaj let oziroma desetletij. Zaenkrat pa. Hvala za vašo pozornost, ter seveda nasvidenje.